Gledalci, moje ime je Aljuš Pertinač. Tudi Maša jo rada nastavi. Zdi se, da nadomestna poslanka Maša Kociper deli, če ne celo krepko presega ljubezen svoje strankarske predsednice Alenke Bratušek do pregrešno dragih torbic. Tale je znamke Hermes in je za manj kot 20 tisoč dolarjev praktično ni mogoče dobiti. Kot bi rekel njun veliki vzornik, ljubljanski šerif Zoki, ima se, može se. Vi pa gledate 89. oddaja tretje sezone Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali koronavirus Ante Portas. Vse, kar morate vedeti o COVID-19, pa vam množični mediji tega ne povedo. Koronavirus je tako rekoč pred vrati, če ne že celo med vrati Slovenije. Medtem, ko Avstrija zapira mejo z Italijo, naša tekoča vlada zagotavlja, da imamo načrt. Ali je res tako, bomo vprašali naša stalna komentatorja, doktorja Blaža Mrevleta in magistra Bernarda Bršiča. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Blaž, Bernard, najprej bi vprašal, ste si izmerila vročino, preden ste prišla v dan? Ne, jaz nisem. Nista. Ne, sprašujem zato, ker smo imeli recimo včeraj en tak primer, no to bi vaj prosil, če najprej pokomentirate, namreč Pop TV je poslal neko ekipo novinarsko v sredo tega zdaj žarišča epidemije koronavirusa v Italiji, ne, oni so se seveda tudi veselo fotografirali s temi maskami, zdaj Blaž, ti boš potem strokovno razložil, ampak jasno je, te maske ne pomagajo proti koronavirusu, pa še narobe so si jih nadel, ne. A je po vajenem mnenju to neka slika tega, da v Sloveniji mnogi še zmerom preveč podcenjujejo, bi rekel, ta koronavirus? Blaž, mogoče najprej ti, pa potem Bernard. Ja, jaz, ko sem videl to sliko danes ali včeraj na Twitterju, sem najprej pomislil na un film Young Guns, Mlade pištole. Yeah. Se pravi, eni trije zaletavi, nadebudni, adrenalina željni, v tem primeru novinari, snemalci. Se pač nadenejo si maske za pusta, hrusta in se podajo na neko avanturo v sosedno deželo, kjer pač zdaj imajo pravzaprav zelo resno stanje in zelo resne razmere. Jaz mislim, da to neka resna medijska hiša si ne bi smela prvoščiti, verjetno bi mogel tak tvit tudi zelo hiter odstraniti. Sveda je pa tudi maske, ki so si jih nadeli, so popolnoma neprimerne za, recimo, če govorimo o maskah, ki naj bi preprečevali epidemijo viroze, to so klasične kirurške maske, pa še niti toliko se niso pozanimali, vsaj ta sreden. Mislim, da tista levo clo ima prav nastavljeno, ampak ta sreden si jo je narobe obrnil in vertikalno in horizontalno in skratka v vseh treh dimenzijah. No. Ok. Se pravi, vse, kar bi lahko šlo narobe, je šlo narobe. Bernard, kaj nam to pove, recimo, o tem, kakšno je stanje duha v Sloveniji, ta hip glede koronavirusa? Gre za popolnoma neodgovorno politiko, ki jo vodi Pop TV in njihov spletni portal 24 ur, ki živijo v stanju zanikanja, podobno kot vlada Republike Slovenije. Spremljamo izbruh lokalnega žirišča v severni Italiji, v Lombardiji, v Furlaniji, Julijski krajini. Praktično epidemija izbruhnila. Ti se pa junačijo in moram reči, da ne razumem uredniške politike, da ne uvidijo, da ogrožajo ne samo tega mladega novinarja, ampak da je ta novinar, ko se bo vračal oziroma se je že vrnil v Sloveniji in ob dejstvu, da ne nadzorujemo mej, ne nadzorujemo praktično, nimamo nikakršnega kontingenčnega načrta za soočanje z epidemijo, da ta mladec ogroža svoje sodržavljane. Gre za uvoz biološke bombe in se mi zdi popolnoma neodgovorno in ne razumem, kako politizirajo sami te dominantni mediji, ko zanikajo realno nevarnost. Jaz ne bi želel ustvarjati panike, ampak če si razmeroma tveganju nenaklonjen in če od 19. decembra 2019 opazuješ, kaj se dogaja na Kitajskem, se takšen ekshibicionizem novinarski ne bi smel zgoditi. Popolnoma neodgovorno novinarstvo, in je pa seveda simptomatično glede stanja duha v državi.
Blaž, ukrepi, ki jih izvajajo v Italiji, so precej resni, ne? Tako se zdi. Pač blokirajo cela mesta, angažirajo se vojsko, policijo, razmišljajo o zaprtju meja, Avstrijci razmišljajo o tem, da bi zaprli mejo z Italijo, neke vlake so že zavrnali, praktično vse množične prireditve v Italiji na tem območju so bile odpovedane. V Sloveniji smo pa do zdaj slišali, da imamo načrt in potem smo slišali, da če bo treba, bomo zaprli mejo. Ja, te gospe, ki se nam zadnje čase porajajo na televiziji, na teh nekih tiskovnih konferencah. Ki jih prej oprosti praktično nismo poznali, ne? Zdaj smo jih prvič videli tudi. Ne? Prvič smo jih videli, nismo jih poznali, vsebine ne poznamo, imajo dobre frizerje, frizure so urejene, obračajo pa tri iste stavke na okrog. Vsebine ni. Zdaj, kar se tiče razmer v Italiji, seveda, oni so naredili isto, kot so naredili Kitajci. Kitajci so zelo hitro pogruntali, da je to nekaj novega, nekaj popolnoma nepredvidljivega. Presenetelj je njih, presenetelj je cel svet in v razmerah, ko vemo, da za neko nalezljivo bolezen nimamo cepiva, kjer vidiš, da se širi kot ogen v puščavi in pravzaprav ne veš sploh, kako bi se obrnil in najboljši ukrep karantena. To so vedeli že v srednjem veku, zato so takrat, ko je razsajala kuga, recimo konkretno v Benetkah, če smo že na tem koncu, so pač ladje parkirali za 40 dni v neko stranski del mesta in ljudje niso smeli z ladje, dokler se niso prepričali, da pač niso kužni. In od tega tudi, ker je to 40 dni quaranta giorni, pač pride ime karantena. Okay. Dobro, zdaj vemo, da je to, se pravi, preprečevanje širjenja je najboljši možen ukrep. Zdaj, v takem stanju, kot je pa ta konkreten virus, pa seveda nepredvidljivo, je najboljše, da zapreš področje. Zdaj, na Kitajskem je to mogoče nekoliko lažje, nekoliko bolj razumljivo, ker imajo oni nekako drugačen odnos do ljudi, čeprav vidimo, da gre to zelo bizarne razsežnosti. Tisti videoposnetki, ki vendarle pricurljajo skozi kitajsko medijsko blokado, so zastrašujoči. Oni hodijo dobesedno po cestah in varijo vrata, vhodna vrata v bloke, jih imobilizirajo z nekimi, ne vem, zabijajo žeblje, deske. Skratka, zgleda kot, da bi ljudi zapirali in jih puščali brez hrane in vode, verjetno, ne vem, umreti ali kako to zgleda. Zdaj to seveda v Evropi nekoliko težje narediš, so pa, kot smo slišali, preko vikenda, ko je v 48 urah v bistvu izbruhnila dobesedno iz nič epidemija, v Italiji najprej zaprli 11 mest, prepovedali pač vstop, izhod s policijo, kasneje so rekli, da je to tudi začela preprečevati vojska, ko se je začela pojavljati neka panika in so ljudje poskušali veniti. Zdaj pa vidimo, da so to razširili na dve regiji z 15 milijoni prebivalcev, prepovedali vse masovne dogodke, vključno s Beneškim karnevalom, kar je vse lepo in prav, ampak jaz mislim, da so zamudili nekaj ključnih dni in to je pa tisti moment, ki bi nas mogel skrbeti in to hudo skrbeti in se ne bi smeli same sebi prepričevati, da ni nič, ker jaz mislim, da koronavirus je tudi že v Sloveniji, samo še ni potrjen. Bernard, čemu ti pripisuješ recimo ta medo, da rečemo milo, odziv slovenskih oblasti oziroma pristojnih, ali je to neko pišmeuhovstvo po tvoje, ali je to neko zanikanje problema, ali dejstvo, da je Marjan Šarec vmes odstopil in da imamo vlado, ki upravlja tekoče posle, zakaj gre po tvoje? Gre za kombinacijo nesposobnosti in neodgovornosti. Jaz mislim, da je sramota, da se minister za zdravje po mojem, po nekem smučarskem počitnikovanju vrne v nedeljo popovdne in kategorično zanika, da bi koronavirus bil v Sloveniji. Jaz mislim, da epistemično tega ne moreš zanikati, zaradi tega, ker praktično ne nadziramo meja. Pojavnost virusa je izpričana tako rekoč na naši zahodni meji. Ja, 200 km stran. Potem po drugi strani je ogromno Slovencev v prejšnji teden smučalo v Dolomitih. Nekateri kot ti si bil na križarjenju v Sredozemlju, si se tudi vračal najbrž čez Italijo. Skratka, ne govorimo, da gre za nekaj 100, ampak verjetno nekaj 10 tisoč Slovencev, ki so v zadnjih 10 dneh
preprečili severno Italijo. In potem imaš kombinacijo Šabedra, Erjavca in Šarca. Šarec je po tednu dni bil sposoben izustiti, imamo načrt. Mm-hmm. To mene spominja na meni zelo ljubo angleško nadaljevanko Črni gad in protagonista Boldrika, ki izusti I have a cunning plan. Mm-hmm. Kakšen je ta načrt? Slaboumen v smislu šarčizma, če bo koronavirus, bo, če ga pa ne bo, ga pa ne bo. Yeah. Mislim, da si Slovenci zaslužimo več. Zaslužimo si odgovorno vlado, ki tudi, če upravlja tekoče posle, v razmerah kot drugod, angažirajo civilno zaščito, vojsko, delijo maske, imamo mi vlado, ki zanika realen problem. Jaz ne trdim, da bo to pandemija, kot je bila 1348. Mm-hmm. kuga. Ampak dejstvo, če pogledaš, kaj se je dogajalo na Kitajskem, zbuja veliko, veliko skrb. In bi si želel prvič proaktivno in drugič operativno vlado, ki je tveganju vendarle izrazito nenaklonjena. Kar pomeni, da v tem trenutku bi sam podprl tudi prekomerne reakcije v smislu rigoroznega vzpostavljanja karantene, kot jo ga je zagovarja dr. Mravlje. Kaj smo imeli opravka, da tista dva turista slovenska, ki sta prišla z japonske ladje in je vlada lepo plačala 20 tisoč polet v Maribor, da zakaj ju niso takoj spravili v karanteno. Mm-hmm. Pomeni, da vlada Republike Slovenije popolnoma neodgovorna zanika realen problem, da smo priča velikemu lokalnemu izbruhu v Piemontu, v Lombardiji in Furlaniji, Julijski krajini. In to je na meji Slovenije. Jaz se strinjam z dr. Mlavletom, da imamo že koronavirus v Sloveniji, samo ne priznajo njegove pojavnosti. Bomo si zdaj vzeli krajši premor, ampak ne nam uiti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bomo natančno razložili, zakaj naša gosta, posebej dr. Mavreja, trdita, da je koronavirus že v Sloveniji in kako se učinkovito temu upreti. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno dr. Blaž Mavre in magister Bernard Bršič, pogovarjamo pa se o koronavirusu v Sloveniji. Blaž, ta hip je virus verjetno že v Sloveniji, pričakujemo že jutri prve potrjene primere bolezni. Kaj nam lahko ti zdaj konkretno poveš oziroma ljudem o samem virusu in kako se učinkovito zaščititi pred morebitno okužbo? Izvoli.
Zdaj, mogoče samo par stavkov, ne vem, to verjetno širše javnosti v detalje ne zanima, no, ampak samo na hitro. Ne, to kar za nas lajke, ne, da vemo, kaj je res, kaj ni, kaj te posnetke, ki smo jih zdaj videli z Kitajske, sicer so precej pretresljivi in zdaj bi radi slišali tebe, kaj je res in kaj ne. No, koronavirusi kot skupina so pač ena skupina virusov, ki se razdelijo na dve podskupini. Ena je značilna prisotna bolj pri živalih, druga pa pri človeku in načeloma pri človeku povzročajo predvsem pri imunokompromitiranih blažje oblike respiratornih okužb podobnih gripi. Se pravi, tisti, ki so že bolni oziroma njihov imunski sistem že kako drugače prizadet. Ja, tako. In to ni tak problem. Problem pa nastane, kadar pride do preskoka živalskega koronavirusa na človeka in to se je zgodil, če se spomnite, leta 2002 je bila epidemija, 2003 mogoče, no, epidemija SARS-a, ja. Potem 2012 epidemija MERS-a, to so oba spadata v to isto skupino, no in ta zdajšnji je v bistvu SARS koronavirus 2 podoben prvemu, ampak je na nek način nov in zato ga ne poznamo in je nepredvidljiv. Zdaj pravijo, da naj bi v Wuhanu na neki tržnici divjih živali preskočil iz verjetno enega sesalca na človeka, na tega sesalca pa prej iz netopirja, vsaj tak je nekak genetska sled. Problem je, da seveda tisti virusi, ki so normalno prisotni pri človeku, so bolj ali manj na človeka navajeni in se pravi ga ne ubijejo, ne, oziroma hudo poškodujejo, enako velja pri živalih, ko pa pride živalski virus preskoči na človeka, pa pač seveda ni navajen in zato pride do hujših kliničnih potekov. Zdaj, tudi v tem primeru vemo, po podatkih, ki jih imamo zadnje dva meseca, se večjih pač nimamo in samo na to se lahko zanašamo, v bistvu vemo, da 80% praktično zbolelih zboli podobno za neko tako blažjo obliko, podobno gripi in traja to 3-4 dni in ni večjega problema. Problem nastane pri približno 20% teh ljudi, ki pa potrebujejo intenzivno zdravljenje. To pomeni intenzivno posteljo, osamitev, mogoče intubacijo in umetno dihanje. Zdaj, tukaj pa pač specifičen problem v Sloveniji nastane, ker pač teh kapacitet nimamo. In tukaj pridemo do problema, ko pač javnost zavajajo. Ne vem, a bomo to lahko, mogoče tudi kasneje govorimo, no. Nekar povej, zdaj sproti, pa bomo povej. No, recimo, pridemo lahko do zelo konkretnega primera. Če bo čez 3 tedne, recimo, da imamo, po današnjih podatkih naj bi bilo v Sloveniji že nekih 5-6 pogledanih vsaj kot sum na okužbo s koronavirusom, pa ne še potrjenih. 13 bi naj bilo testiranih, pa še ne potrjenih. No, ja, noben še ni uradno potrjen, zato pravim, da verjetno bomo, in to sem tudi že čez vikend napovedal, da bomo ta teden imeli zagotovo prvi potrjen primer. Ampak, če se recimo zgodi v naslednjih 3 tednih, ko naj bi ta slovenski val recimo dosegel prvi pik, ne, da pridemo do recimo tega, da bomo mogli na dan pogledati 100 sumom na okužbo, moramo se zdaj vprašati, kje bomo te ljudi pogledali. Recimo v Veliki Britaniji vemo, da so postavili pred bolnice posebne mobilne enote, kjer ljudi s sumom na okužbo s koronavirusom zunaj pogledajo. Ne? Zdaj, če pride 100 ljudi, recimo na urgenco kliničnega centra v Ljubljani, si lahko predstavljamo, da to bo pomenilo ne samo okužbo tistih, ki bojo tam, ampak v bistvu bo sprožilo epidemijo v celi bolnišnici. Tega si ne moramo privoščiti. Potem, recimo, če bomo rekli, ok, vseh 100 ali pa mogoče samo 50, je pač res močan sum za to in jih je treba sprejeti do razjasnitve. Ne vem, kam jih bomo sprejeli, ker v bistvu moraš vsakega sprejeti v svojo sobo do razjasnitve, ker mogoče ne moraš jih dati 5 v eno sobo, pa ima samo en zares okužbo in na koncu okužaš jih 5. Potem, če jih je recimo 100 v 24 urah, pa jih je po statistiki 20, jih bo potrebovali intenzivno zdravljenje, bomo mogli najti 20 intenzivnih postelj v zelo kratkem času. Recimo samo v kliničnem centru ima internistična intenzivna enota samo 14 postelj, ki so vedno zasedene z drugimi kritično bolnimi. Skratka, upam, da gledalci razumejo, da ko začnemo operirati s temi številkami, ki so pa še zelo majhne, vidimo, da v praksi je to zelo, zelo velik problem. Obenem pa tudi ni se pričakovati, da bi pri nas, koliko na Kitajskem, v 10 dnevih kakšno novo bolnico postavili.
Bernard, zdaj potem, kar je Blaž tudi povedal, ne, nimamo še potrjenega primera obolelih v Sloveniji, ampak že ni mask zaščitnih po lekarnah, zmanjkuje že dezinfekcijskih, teh razkužilnih sredstev. Kaj ti to pove? Pove, da imamo popolnoma neodgovorno vlado. V obtoku je informacija, da je ravno v času, ko se je pričakoval izbruh prvih primerov koronavirusa v Sloveniji, vlada poslala 1,100,000 mask na Kitajskem. Ja. Hrati je informacija, da danes v lekarnah ustreznih mask tako rekoč nikjer v Sloveniji ni moč dobiti. Skratka, imamo opravka z krahom sistema vladanja. Tisto, kar je mene strah, je ne toliko recimo število smrtnih primerov, ker statistično gledano je smrtnost tega virusa 2-3%. Problem je tega, kar je dr. Mravlje izpostavil, teh 20%, ki potrebujo intenzivno nego, ki bodo predstavljali katastrofo za sistem zdravstva in če nisi na to pripravljen, če ti nimaš kontingenčnega načrta, kjer bi znal povedati ali angažirati slovensko vojsko, kakor se spomnim, smo mi pred 15 leti kupili nek sistem mobilne bolnišnice, ja, Rola 2 vojaško, ja. In zdaj je primer, ko bi lahko te kapacitete uporabili, ampak zato potrebuješ po vertikali sposobnost odzivanja, ne samo odzivanja, ampak predvidevanja, to v celoti umanka. Samo sklicevanje na neke zvite načrte, pri čemer ne artikuliraš, kakšni pa so te načrti in na osnovno vprašanje dr. Mravljeta, kaj boste naredili, ko bo 50 pacijentov z hudim sumom, simptomatskim sumom na koronavirus potrebovalo pomoč, mislim, da se lahko zgodi družbeni kolaps. Ne bi si želel gledati slik, kot jih vidimo iz Wuhana, kjer ljudje umirajo na cesti. Ja. Mi preprosto nismo na to pripravljeni in se mi zdi, da kot državljani imamo od izvršne oblasti, ne glede na to, da je vlada v odstopu, pravico zahtevati, da minister za zdravje dostavlja, da minister za obrambo dostavlja, da minister za notranje zadeve dostavlja in da predsednik vlade dostavlja. Jaz moram reči, da sem danes bil zgrožen, ko sem videl fotografijo na Twitterju neke komorne zasedbe sekretarjata Sveta za nacionalno varnost. In vidiš, a so to ljudje, ki bodo reševali probleme. Ne bodo. Ja, sigurno, ja. Se strinjam s tabo. Zdaj, Blaž, ne, to, kar smo do zdaj slišali od uradnih predstavnikov oblasti v Sloveniji, bodi si v teh na Inštitutu za nacionalno zdravje, na Ministrstvu za zdravje, pa tudi samega predsednika vlade, ne, če poenostavim, kihajte v rokav, pa ne hodite v šoping centre, ampak verjetno se slovaški premier, ki je tudi med okuženimi že, ne bi okužil, če samo bi kihal v rokav, pa hodil v šoping centre. Kaj dejansko moramo ljudje narediti, da zmanjšamo možnost okužbe? Problem te okužbe je osnovni problem. Vse to je tudi problem bil od začetka na Kitajskem in zdaj v Italiji. Da ti ne veš, kdo je že okužen. Tako je. Problem je, da imamo tukaj dolgo inkubacijsko dobo. Zdaj na začetku so rekli, da je 14 dni, potem so našli primer, kjer so potrdili 27 dni, špekulirajo celo 40 dni. Se pravi, da imaš ti lahko okuženega človeka, ki je pač nima nobenih kliničnih znakov, je asimptomatski, vendar pa že je raznašalec virusa. To pomeni, da mi mesec pa pol ne vemo za ljudi v neki ogromni, široki regiji, lahko rečemo tudi celo v Evropi že danes, kdo od nas je okužen. Lahko je tudi nekdo od nas treh. Ja, ali pa vsi trije. Ampak vseeno, kako se lahko preventivno recimo obnašamo, ne? Ja, če bi... Da zajezimo to okužbo, ker to, kar sta oba pač poudarjala, težava je seveda v številčnosti primerov in kaj to za sabo potem potegne, ne? Praktičen problem, recimo, ki ga Slovenija v tem trenutku ima, je, da nima večjega števila ljudi, ki bi kazali kakršnekoli klinične znake okužbe in zaradi tega se obnašamo tako kot se in zaradi tega tistim, ki opozarjamo, da stvar prihaja, rečejo, da po nepotrebnem delamo paniko.
Zdaj, če bi hoteli se pač preventivno obnašati, potem bi se mogli seveda izogibati vsem krajem, kjer je veliko ljudi. To pa je težko izvesti, dokler nimamo nekih objektivnih, ja. Objektivnih razlogov. Se pravi, težko zapremo kar tako šole, težko zapremo kar tako masovno. To razumem, ampak recimo dezinfekcija rok pomaga ali ne? Dezinfekcija rok načeloma pomaga, okay. Oziroma no, če gremo na tiste klasične, če gremo na tiste klasične stvari, a ne, predvsem pride upoštev seveda v primeru recimo okužbe ali pa če si v bližini nekoga z okužbo. Recimo, če je v družini nekdo, ki kaže simptome ali pa suma na okužbo s koronavirusom, potem ga poskušamo... To pa so kaj? Kašljanje, vročina? Ja, te prvi so seveda kašljanje, slabo počutje, vročina in mogoče glavobol. V tem primeru je fajn, če tak človek se samo izolira, to pomeni, da on se trudi biti čim manj v stiku z drugimi, mi pa se mu tudi, če se le da, izogibamo, dokler ne potrebuje neke posebne pomoči. Če tak človek kašla, naj kašla v, ja, eni rečejo rokav, ampak s tem je mišljeno predvsem, da naj ne kašla v dlani, zaradi tega, ker se z dlanmi potem dotika okrog stvari in ta virus lahko na določenih površinah še dlje časa preživi in se potem lahko drugi okužijo, če se teh površin dotikajo. Zato je še boljše, če kašljamo v robec in robec po vsakem kašljanju zavržemo, če si po vsakem takem kašljanju ali pa zelo redno umivamo ali pa razkužujemo roke in če razkužujemo tudi površine, ki se jih pogosto dotikamo, recimo kljuke, kljuke na vratih. Če pa recimo se kašljamo od pač teh okuženih, stanje poslabša, da potrebuje zdravnika, je pa zelo pametno, razen če ne gre za neposredno življenjsko ogrožajoče stanje, je fajn, da ne gre kar na pamet v čakalnico zdravstvenega doma ali pa na urgenco, kjer bi lahko okužil tudi druge, ampak da se najprej najavi in se pač dogovori za predvidljiv sestanek in potem lahko mogoče neko izolirano sobo pripravijo, tudi če še nimajo. No, tako recimo. Zdaj, danes, Bernard, smo bili deležni tudi v javnosti, prišlo pismo v bistvu zdravniške zbornice, ne, ki ga je naslovila na direktorico Nacionalnega inštituta za javno zdravje, kjer praktično pišejo, da pediatri, se pravi ta prva bojna linija, da tako rečemo, ne vejo ničesar, ne, se pravi, ne vejo, kdo bo brise, imajo kaj početi z ljudmi, kam jih napotovati, kako jim svetovati. Kako si ti to razlagaš, po drugi strani pa slišimo predsednika vlade, ki pravi, imamo načrt, vse je pod kontrolo, ne? Minister Šabeder si že rekel, je prišel očitno z nekega smučanja ali skes dopusta in je rekel, ne, pri nas ni nobenih težav, po drugi strani pa zdravniki danes pišejo, da ne vejo praktično ničesar. Jaz mislim, da bo ta koronavirus na žalost vseh, ker bo kosil tako leve kot desne, pokazal vso bedo vladajočega razreda. Vendarle sem tudi sam živel v neki utopiji, da obstajajo sistemi, neki kontingenčni načrti, ki se aktivirajo v razmerah izrednega stanja. Jaz sem prepričan, da gre za največjo nevarnost nacionalni varnosti, ampak očitno tega mojega mnenja ne deli vlada. Jaz ne trdim, da smo pred kataklizmo. Ne bi želel panike širiti. No, vsako ampak človeško pa, življenje, ki ga zgubimo, je tragično. Da je glavni problem, tako kot je dr. Mramlje izpostavil, tistih 20%, ki bodo potrebovali intenzivno oskrbo in kako boš ti potem recimo delegiral, kdo bo preživel, kdo ne bo. In je zato toliko neodgovorno. Jaz sem pričakoval, da bo premier pojasnil javnosti, da je vlada tveganju nenaklonjena in da bo v tem trenutku omejila nekatere verjetno tudi svoboščine, kar se tiče karantene, nadzora meja, ker je to v prid javnemu zdravju. No, ne smemo tudi pozabiti, da je recimo pol države ta hip tako rekoč na šolskih počitnicah, ne? Druga polovica države je to ravno zaključila, se pravi, ne bi bil tak problem verjetno tudi zapreti šole, če bi bilo to potrebno, ampak danes je Blaž, premier Šarec, rekel, zaprli bomo mejo, če bo to potrebno. Ampak kdaj bo to potrebno, če ni že zdaj potrebno? Če se mi trije pogovarjamo, da je virus tako rekoč ta hip že v Sloveniji, potem je verjetno zdaj mejo zapirati, nima kakšnega posebnega smisla, ali pač?
Mislim, sej ta naš gospod Šarec, naš Marjan, ima veliko teh čejev, ne? Če bo, ne vem, pač v zajci, ražni bazeni, če bo, pa če ne bo. Pač on je dober igralec, vse vi to vemo itak že ves čas brez osebine. Zdaj, tako kot se je Bernard rekel, jaz se absolutno strinjam, da je ta primer razgalil popolno bedo tega lutkovnega gledališča, pri čemer je to ne samo beda že v osnovi, ampak je še kombinacija s tem, da so odstopila. Ne? Odstopila je vlada oziroma najprej odstopil gospod Šarec, hkrati sta odstopila tudi oba ministra, ki bi v tej trenutni prihajajoči epidemiji mogla biti absolutno operativno in 24 ur na dan prisotna, to sta obrambni minister Karel Erjavec, ki je z neke užaljenosti zapustil javni prostor, in pa Aleš Šabeder, ki seveda tega stolčka nikoli niti ne bi smel zasedati. Zdaj, jaz mislim, da bodo ljudje, če niso po treh uničenih strokah v kliničnem centru in NIOSB-u in pustimo še finančnih problemih, če niso ugotovili, da je slaba strategija postaviti za direktorja univerzitetne bolnišnice ali pa za ministra, direktorja, bivšega direktorja hortikulturnega podjetja, če niso tega prej ugotovili, bojo pač ob zdaj, ob epidemiji SARS-koronavirusa 2, ko smo popolnoma nepripravljeni in reakcija, ki jo vidimo od pristojnih, to pa je, da vse, kar povejo, povejo v enem stavku in to, da je vse ok, pomeni, da so jih dobili, da jih je situacija zatekla popolnoma nepripravljene. Izgovarjajo se, da imajo neke smernice in algoritme, v praksi potem pokažejo na infekcijski kliniki eno samo posteljo in ko razlagajo o kapacitetah, kako bizarno celo govorijo o ednini, kar pomeni, da so podzavestno se izdali, da dejansko nimajo nobenih kapacitet. In kar je po mojem v tej situaciji prihajajoče krize najslabše, je to, da se je služba za odnose z javnostmi, recimo kliničnega centra, ki je že tako in tako znana, da ne komunicira z javnostmi, se je zdaj dejansko prelevila v službo za preprečevanje uhajanja informacij, namesto pa, da bi komunicirala z javnostmi. Vse to v končni fazi plačujejo davkoplačevalci Republike Slovenije in oni imajo pravico vedeti, česa mi nimamo in jaz se bojim, da mi nimamo popolnoma ničesar. Na primeru mask lahko vidimo, da v državi ne moreš kupiti danes v lekarni ene same maske in ko smo jih provocirali in zahtevali odgovore, je bil na koncu odgovor, da so v nekih državnih zalogah, ampak števila pa ne bodo izdali. To vam verjetno pove vse. Medtem pa recimo ta hip v enem Iranu, ne, s katerega se včasih tudi norce delamo, cele zaščitne pakete vlada pač brezplačno deli državljanom, ne, kjer niso samo maske, ampak še cela vrsta kupica drugih stvari zraven. Bernard, če recimo pride do epidemije virusa v Sloveniji, bo to seveda tako kot povsod druge po svetu imelo tudi gospodarske učinke. Kaj se utegne pri nas zgodi, če bi ti recimo večji gospodarski sistemi bili primorani za nekaj časa zapreti vrata in prekiniti proizvodnjo? Izkušnje iz SARS-a leta 2003 so povedne. Takrat je kitajski BDP po nekih ocenah upadel v letu dni za 1,5 do 2%. Tokrat so ocene veliko hujše. Takrat je bil delež Kitajske v svetovni trgovini 7,5%, danes je skoraj da 20%, tako da lahko računamo na nekaj 100 milijard dolarjev velike stroške v Sloveniji, če to prenesemo v rede velikosti slovenskega BDP je 43 milijard, pomeni 1 do 2% sta lahko to slabo milijardov evrov, ni nujno, vkolikor se potem ta epidemija zaustavi in potem nadomestijo manjša proizvodna in zagotavljanje storitev, ampak povedno je, kaj se dogaja v Italiji. Če so Italijani pripravljeni tako uveljavljene prireditve, kot je Beneški karneval, ki generira nekaj 100 milijonov evrov zaslužka v teh dneh, v bistvu odpovedati, noč, je to pove vse, da gre za tudi veliko ekonomsko katastrofo in da vkolikor se ne bomo osredotočili na zagotavljanje ustreznih zdravstvenih storitev tistim 20%, ki bo potrebovali nujno medicinsko pomoč in intenzivno nego, lahko pride do zaustavitve družbenih sistemov in družbenega življenja. Jaz sem prepričan, da
če te epidemije v Kali ne zatremo, da bo prišlo do upada hudega upada ekonomske aktivnosti, ampak ne samo ekonomske, ampak tudi socialne. Ne nazadnje, zgodovina medicine uči, kaj se je dogajalo v letu 1348-49, kako so vsi bežali na deželo. Jaz ne bi želel panike širiti, ker vendarle ni tako, bom rekel, usoden virus, kot je bil virus, kot je bila bakterija kuge, ampak modra politika je tista, ki je prvič preventivna in tveganju nenaklonjena. Veliko boljše je zdale sprejemati ukrepe, se pa bojim, in tukaj se z Blažem v celoti strinjam, da smo mi to že zamudili teden dni prepozni, da imamo v Sloveniji biološke bombe naših turistov, bodi si iz Italije, bodi si Južne Koreje, Japonske, in da bo moral nekdo slovenskim državljanom pojasniti, zakaj se ni reagiralo, ko je bil čas. Blaž, za konec mogoče, ne? Zdaj, če pogledamo številke, koliko ljudi na žalost umrlo že letos iz različnih vzrokov, tudi bolezni, gripe in tako naprej, so te številke bistveno večje, kot so dosedaj potrjene zaradi koronavirusa. Zakaj je ta koronavirus vseeno tako nevaren, da vidimo države od Kitajske do Italije tako ekstremne ukrepe za zajezitev širjenja tega virusa sprejemajo? Za te smrti so, zdaj tukaj te podatke bi bilo, to je smrti na leto, na svetu, v Evropi ali na svetu. Ja, zdaj problem je v tem, da mi imamo ta koronavirus pred nami šele 2 meseca. Mi ne vemo, do kam bo to šlo. Te ostale podatki se mi zdi, da so pač stalno prisotni, opazovanju skozi daljši čas, in so številke zagotovo bolj stabilne, zato mi lahko tiste države, ki pač te stvari spremljajo in planirajo, tudi lažje planirajo skozi daljše obdobje. Za koronavirus pa ne vemo, kaj se bo zgodilo, do kje bo šel, koliko bo ljudi okuženih, tudi te procenti smrtnosti in potrebe po intenzivnem zdravljenju se bojo zagotovo spreminjali, jaz upam, da v manjše, ne v večje. Zadeva pa, ne vem, lahko traja dolgo časa in kot rečeno, verjetno smrtnost ni najhujši problem. Najhujši problem je že tako, kot sva nekako kombinacijo oba s Bernardom rekla, eno je destabilizacija zdravstvenih sistemov javnih, ker za sprejeme v izolacijo večjega števila niso pripravljeni, ali pa za sprejeme v intenzivne sobe niso pripravljeni ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu. To je pač virus nas presenetil. Drugo je pa seveda destabilizacija družbe zaradi potreb po karanteni in z vsem, kar to potegne za sabo, vključno s psihologijo množic in nepredvidljivimi učinki. To je zdaj težko napovedovati. Primerjati z drugimi številkami, bo videli, kaj bo čas prinesel. Ja, bomo videli. Za danes dr. Blaž Mrevle, magister Bernard Brščič, najlepša hvala za vanje današnje komentarje v oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil protivirusni, sicer jubilejni 400. Faktor na TV3. Gledajte nas v živo spet jutri, ko bomo komentirali, kdaj in zakaj je slovenska politika postala vohunska kriminalka. Predvsem pa ne pozabite, če se le da, ostanite zdravi.